Živijo, dobrodošli spet nazaj na moj kanal, moje ime je Kaja Solo in danes govorimo končno o mojem bullet journalu. Bullet journal je en tak dnevnik, ki ima ponavadi pikice. In point tega journala je, da v njem ni popolnoma nič. Pač, ko ga ti kupiš, ni nič noter in ti si ga samo krasiš, sam si narediš vse plane, vse, kar hočeš noter imeti, si narediš popolnoma sam. Če primerjamo z navadnim dnevnikom, ko pa ima vse že noter narisano. Zakaj imam jaz tokle dnevnikov zdaj tukaj in a vam bom zdaj vse pokazala? Absolutno ne, ker so tukaj noter moje najbolj globoke skrivnosti. Bolj ne bom nikomor pokazala. Pa sem vam vseeno za začetek pokazati moje journale, ki jih drugače uporabljam, s katerimi sem zadovoljna, s katerimi nisem, in pa bomo šli na moj dejanski bullet journal. Prvo imamo tukaj en tale journal, ki sem ga kupila iz ene spletne trgovine, ko sem celo delala video o njej in v bistvu noter je na tak način, da so slikce. Kar mi je bilo od začetka ful fascinantno, ampak pol je ratalo malo boring in papir je ful, vse je debel, sam je tak ful gladek in težko pišeš gor, tako da sem dosti hitro odnehala. Naslednji journal. Breakup journal, ki sem ga uporabljala potem, ko sem šla skozi breakup in iskreno še danes včasih kaj napišem noter, zaradi tega, ker je pač ful dober sebe spoznavati in mi je enostavno všeč. Papir mi je dober noter, ampak point celotnega tega journala je, da so zraven še ene take kartice, s katerimi lahko pač dobiš neke ideje, kaj pisati v journal. Ampak o tem mogoče kdaj drugič. Gremo naprej. Naslednji journal je tale, ki sem ga zadnjič dobila v Primarku. Mislim, pač ne vem, tak cheap feeling mi ima ono pač Primark quality, you know. Vse blida skozi, papir je tanek in celoten journal je sicer super, za zapiske, za šolo, za whatever, ne bi ga pa imela za journal, ki ga nosim posod s sabo celo leto. Teda, žal, Harry Potter, I'm sorry. Naslednji journal je en nov, ki sem ga dobila od Mladinske knjige in ga moram, da ni sponsored, by the way. Moram ga pohvaliti, ker je pač artwork, pač, do you see this, od Hane Stupice in pač na coverju je lisička in jaz obožujem ta artwork, ker je tak fucking cute in so pač živalce in... Ampak bi pa rekla, da ima tudi ta mal tanjši papir, tako da kak Sharpie definitivno gre skozi. Se to gre pri večini papirja. Imamo pa še en journal, ki je najbolj basic journal, ki sem ga tudi kupila v Mladinski knjigi enkrat, ampak ga ne uporabljam več. Nisem za tak sistem, dolgo sem bila, ampak mi je kind of zmanjkalo in v bistvu izgleda pač tak, da imaš noter ene take sectione. Ne vem, prevelik mi je, ful imam raj manjše journale, zaradi tega, ker to mi je ful intimidating in pa imam feeling, ko da moram ful veliko napisati in pač sem obupala nad njim. Ker je novo leto in je čas za nov bullet journal, sem jaz vzela nov bullet journal. Kupila sem ga v Artu v Ljubljani, naročila sem ga v bistvu prek spleta, ne vem, če ga imajo v trgovini, ampak je tale bullet diary od Rico Design in ima tale pašček tukaj gor. Tudi tole ni sponsored, like, at all, nič ni sponsored v tem videu. Noter ima 3 trakce, kar zelo prav pride, če si delate pač, ne vem, noter lahko imate koledar, pa lahko imate, ne vem, za finance, za kakorkoli in pol pač vete točno, kam morate iti. Ampak vam bom kar priznala, da ga ne bom uporabljala kot glavni bullet journal, pač pa za journal nasploh. Uporabljam ga za kjere knjige berem. Nočem, da berete zdaj moje zapiske, tudi da bom to zablurala, ampak pač v glavnem imam zapiske, kak je moj dan. Mogoče naredim kak video o tem, kak journalat kot dejansko dnevnik, you know, kot da si star 13 in si, ne vem, frišno zaljubljena, whatever. Ne bom ga uporabljala kot glavni kot bullet journal, se pravi, da bi si delala te lepe sprede, ker sem si lani, kakor se spomnite, oziroma letos sem delala review, sem si kupila iPad mini. Sem se odločila, da bo to moja glavna naprava za bullet journaling, zaradi tega, ker ga pač dejansko pa lahko uporabljam in za igrice, in za filme, in za YouTube, in kot pač vse gor delam. In če grem recimo domov, imam pol v bistvu vse v enem, ker pač je tudi en tak mali računalnik in meni je vsejem ful fajn, ker lahko pač pišem z svinčnikom, ki se prilepi gor, kakor smo ugotovili že v moj video. Pa dajmo kar skočiti noter v dejanski moj bullet journal, ne? Tukaj na temle screenu imam v bistvu moje vse aplikacije, ki jih uporabljam, tukaj so dejansko vse, vete, kaj mislim. Cool igrice imam razvrščene v mapo, ki se imenuje Cool igre, ker jih pač pol igram. Well, nisem rekla, da sem dobra v njih. Imam ene par igric, ki so pač meni tak happy place. Zdaj pa to, kar vas zanima, tale aplikacija. Zinnia,
ki jo uporabljam jaz kot moj bullet journal. Ta aplikacija sicer ni zastonj, je plačljiva, mislim, da je kar draga je bila, ne vem, ne spomnim se točno, koliko bom napisala. Se mi zdi ful vredno, zaradi tega, ker jo bom pač, saj jaz jo bom redno uporabljala in mi je ful boljško pa, da si kupujem vsak mesec ful enih novih art supplyov, ki jih pol nikoli ne uporabim. Tukaj pa dejansko imam, če dam toliko denarja, pol vse te supplies, kadarkoli, kokorkoli hočem. In se mi zdi, da je, kar se tega tiče, veliko bolj smart investment za šparanje. Gremo zdaj v moj bullet journal, evo tukaj je in gremo na prvi page, jaz tole obrnem. To je moj page, s katerim sem dejansko se začela malo igrati, ker pač v bistvu sploh narediti bullet journal v tej aplikaciji in je tek pač malo 1920s inspired s tem art dekojem in spodaj pač napisano Dear past, thank you for the lessons. Zaradi tega, ker je bilo leto 2021 dost tako polno lekcij, bom rekla. In ja, ta mačka, ne vem, for some reason, pač zato, da je ena taka mala luna tam zravni. Spodaj napisano Dear future, I am ready. In dvojka je svetlejša, zato ker pač je pomembna. Imamo prvo stran, ki je januar. Ne vem, jaz sem ful obsedena z Mozartom januarja, berem tole knjigo Zlato pero, ko je v bistvu dnevnik Mozartove sestre. In se mi je zdelo nekaj primerno, da pač dam ta prvi spread nekaj tematsko na klasično glasbo in na Mozarta. Bomo videli, kaj bo naslednji mesec. Indiana Jonesa, pa kaj. To sem še hodila reči, da mi je ful fajn, zaradi tega, ker dejansko lahko devam kjerkoli slike noter, ne rabim jih printati. Se pravi, ne rabim niti printerja, ne rabim papirja, ne rabim pač nič. V glavnem, za šparati je definitivno dobra investicija, zato ker pač daš enkrat denar in pol ga ne daješ kar naprej. To sem jaz pač prepisala. Vse ostalo so pa stickers, ki pa jih v bistvu tukaj najdeš pod stickers in trenutno nimam interneta vklopljenega. Tukaj lahko najdeš zdaj vse te stickerje in jih pol pač, ne vem, nalepiš noter in jih lahko spremeniš jim barvo, whatever, pretty simple, v bistvu se ful hiter se naučiš vsega ful. Self-explanatory. Evo, to je moj januar in v bistvu pobrisala sem se stvari, ki pač so malo bolj personal, oziroma vse ostalo sem pobrisala zaradi tega, da ohranim an element of mystery. In ja, again, zelo mi je všeč v tem, zaradi tega, ker lahko dejansko uporabljaš tudi washi tape, ki pa so tukaj, če ne veste, kaj je washi tape, to je v bistvu taka rolica sellotape, v bistvu barven. In ga lahko daš kamorkoli, da nekaj pač dal zalepiš in je v vseh barvah in v vseh vzorcih in lahko delaš z njim res, kar hočeš, recimo ga potegneš, narediš malo daljšega, ga porobrneš. V glavnem, to mi je res ful všeč, tako da pač res narediš svoj bullet journal še bolj personaliziran. Tale koledarček je pa drugač template, ki je tudi med stickerji in v bistvu greš med templates in imaš monthly planners, januar in pol izbereš, kjer ga hočeš. In ga daš noter. Naslednji page. Ok, tukaj tudi sem pač pobrisala, obviously finance, ne bom pa kazala, kako je moje finančno stanje, ker je v redu. Tukaj je moja monthly playlist, se pravi, kaj ta mesec poslušam, da pač vem, kateri komadi bo zaznamovali ta mesec. Moram še spet kakega dodati. Ta komad je drugače iz Wall-ja in je tak, jaz sem ga ogromno poslušala, ko sem bila majhna, ker sem igrala igrico Wall-i in enostavno je drugače tudi en template in tudi to se najde template noter, pač različne imate mood trackerje, ne vem kaj vse, habit trackers, vse, v glavnem, nič ne rabite sami narisati, kar je meni moj bueno, zaradi tega, ker nimam cajta vsega tega sestavljati skupaj. Tudi tukaj bom zabrisala, kjer imam kolapse, zato ker pač obviously nočem, da bi vse moje skrivnosti veste. Ki jih pogledam v tem mesecu, zelo očitno moram jih še več dodati, ampak ja, Kingsman mi je bil dober film, zato sem ga dala na tale seznam, v bistvu bom dala pa vse. Tudi to, vse so stickerji, to so pa črke, ki so tudi stickerji in jih najdete, greste pod lettering in se tudi najdejo črke v glavnem. Tukaj imam mood tracker, se pravi, da vem, kako se počutim vsak dan in zelo očitno jih ne izpolnjujem, ker pač pozabim jaz to vsak dan delati. Ampak bi bilo fajn to narediti, zaradi tega, ker recimo včeraj je bil zelo dober dan. Danes je 11. Včeraj je bil 10. in včeraj je bil zelo dober dan. 9. je bil malo manj dober dan, je bil bolj žalosten dan. In to barvam zdaj s tem svinčnikom in je danes je pa produktiven dan, ker tole snemam in sem zelo ponosna sama na se. Ostale bom pa pol izpolnila. Tukaj imam pa še ideje za videe, kjer sem že naredila, kjer še imam plan za narediti in v bistvu, kakor vidite, tukaj sem prečrtala, zaradi tega, ker pisma iz 2021 ne bom brala, ampak vse ostalo pa upam, da bo šlo po načrtih. Tega lahko zdaj odkljukam. Tega lahko zdaj odkljukam.
amazing. Naslednji page je spet en tak planer, v bistvu weekly, kaj bom delala, sam tok, pač da vem vsak dan, kaj imam za narediti in v bistvu pol zdaj za ta teden še nisem dodala novega. Tole in duplikat in imam še za en teden in zdaj lahko te stvari pobrišem, pa datume dodam kak simple. 10. danes je 11. 12. To je to. Pol pišeš noter, kaj moraš delati in se bolj znajdeš in je life lepši. Naslednji page. Ta page je pa v bistvu en tak malo bolj ustvarjalen, kaj sem delala čez novo leto, eno tako pismo samo sebi. Kakor sem rekla, zaradi tega, ker ne rabim printati fotk, lahko zdaj delam take kolaže, brez da pač uporabljam papir in mi je meni to the best, ker pač res lahko svojo kreativo dam še toliko bolj ven, lahko narišem kaj, če hočem, lahko dejansko pač lahko delam vse. In mi je tok top. Jaz sem prvo mislila, da bom pogrešala tisti feeling papirja, ampak honestly s tem paper-like, ko ga imam gor, pa s tem svinčnikom, mi je res ful bolj noter padem. Še en podoben page, kjer je v bistvu so pač moji spomini na pač 1. januar, ker je bil res lep dan in smo se imeli fajn. Sem pač kind of zelo thankful, da je bilo tako lepo. Pa bom definitivno pač za vsake tok cajta, če se bo kaj takega dogajalo, bom pač ne vem, če bomo kam šli, bom naredila posebej sprednjo, dala noter fotke in vse in bo toliko dobro izgledalo. Vam bom definitivno še kdaj pokazala. Pa konc leta bo ful lep bullet journal video. Naslednji page so pa v bistvu TikTok ideje za januar in kaj sem najdla na TikToku, kaj mi TikTok priporoča, se pravi v bistvu, kaj moram prečekirati, kaj moram narediti. In sem se v bistvu vse dol napisala, tako da pač zdaj to sam klukam, kaj sem naredila in kaj še nisem. To pa je to, tukaj pa lahko dodam zdaj nov page, če ga hočem in kakor sem rekla, delam kar hočem. V glavnem, meni je ta aplikacija definitivno ful dobra, se obstajajo še druge, ampak se mi zdi, da mi je tam je res top. Če imate iPad, če imate iPad Pro, kjerga koliko ima pač ta pisalo zraven, definitivno priporočam. To je aplikacija Zinnia, če se ne motim. Zinnia, ja, zapomnite si. Ni sponzorirano, nič. To je to, v glavnem. To je bil moj bullet journal. Hvala, da ste gledali tale video. Ful mi je awkward mi je zaključovati videe. Ne znam dokončati videa. Hvala, da ste gledali. Če vam je bil video všeč, mi dajte en like, dol spodaj se naročite, komentirajte tale emoji, če ste prišli do konca. In kakor vedno, followajte me na Instagramu in lepo se imejte in veliko se smejte in vidimo se. Čau!